Udeleženci Narodnega simpozija italijanske Karitas so se danes srečali s papežem Frančiškom. Na ta način so obeležili 45. obletnico ustanovitve te cerkvene ustanove, ki je papež Pavel VI. Dodelil pastoralni in vzgojni značaj. Osnovne naloge Karitas italijanskih škofij so bile tudi v središču Frančiškovega govora. Izpostavil je njihovo vzgojno poslanstvo, ki se vedno nanaša na občestvo cerkve in na služenje širokih razsežnosti. Od članov Karitas pa zahteva konkretno ljubezen do vsakega človeka s posebno pozornostjo do revnih. Spodbudil jih je k odkrivanju vedno novih vidikov njihovega pastoralnega dela, da bi lahko na najboljši način odgovorili Gospodu, ki nam prihaja naproti v obrazih in zgodbah bratov in sester v stiski. Stoji na vratih naših src in skupnosti ter čaka, da kdo odgovori na njegovo nevsiljivo in ustrajno trkanje. Čaka ljubezen, ki je ljubkovanje Gospodovega usmiljenja, ljubkovanje, ki po roki cerkve izraža očetovo nežnost in bližino. Usmiljenje članov Karitas naj bo v današnjem kompleksnem svetu pozorno in poučeno, konkretno in kompetentno, zmožno analizirati, raziskovati, proučevati in premišljevati, kot jim je dejal papež Frančišek. Prav tako naj bo osebno, a tudi skupnostno, zanesljivo v moči verodostojnosti, ki je evangeljsko pričevanje. Obenem naj bo organizirano in razvito, da bi nudilo vedno bolj precizne in skrbne usluge. Usmiljenje naj bo obzirno in prijetno, polno pomembnih odnosov, odprto za vse ter skrbno privabljanju malih in revnih tega sveta naj prevzamejo aktivni del skupnosti, ki ima svoj vrh v nedeljski evharistiji. Kajti ravno revni so močna ponudba, ki jo Bog daje cerkvi, da bi